Zaznamovali so leto 2015. Medvoški med pod lupo. Davčne blagajne, trn v peti. Svetniška pisarna Stranke modernega centra. S kulturo v novo leto. Lepo pozdravljeni. Pravkar se v športni dvorani Medvode zaključuje dogodek 50 odtenkov dobre volje, kjer bodo oziroma so že razglasili tudi Slovenca oziroma Slovenko leta. Ali kot pravijo po novem ambasadorja oziroma ambasadorko dobre volje. Ja, krepko smo že zakorakali v novo leto 2016 in sledi kratek pregled najpomembnejših dogodkov in osebnosti v naši občini. Seveda po izboru našega uredništva. V kratki anketi pa najprej mnenje na ključno izbranih medvoščanov. Kateri dogodek je za vas bil najdogodek v letu 2015 v občini Medvode? Več jih je bilo, sam ne morem se pa spomniti, kjer. Odprtje Špara, to najbolj. Bi bil, če bi ti smo že popravili. Pa mogoče to, da zdaj na temu so začeli delati? To je pa velik napredek. Špar mogoče, pošto so zelo dolg časa delala, ne. Drugač pa tudi pošta, ne. Mislim, da so Medvode najbolj, kako bi rekla, je najbolj označilo pobratenje s francoskim mestom Kre. Dedek Mraz. Ja, tudi Dedek Mraz, ja. Mene na Krpa, ker jih je bilo kar več. Je gor v šoli je bil ja, v dvorani. Ja, z belo brado pa z belimi brki, ki je bil gor v dvorani. Pa Špar, Špar. Pust. Se pravi, ne vem, v dvorani je bilo pust. Je najdogodek, je tako odprtje Špara. Parkaldi. Koga bi pa vi izbrala za najosebnost občine Medvode leta 2015, glede na to, da časnega občana nismo imeli? Ja, župan je v redu, a ne? Nejca, župana. To pa... Ne vem. Kogarkoli, mogoče kakšen športnik ti pada na pamet, mlad, vse tudi v bistvu ne rabi to kategorijo. Einfeld. Nekoga, ki je mogoče naredil kaj dobrega za skupnost, kakšno dobro delo, ne vem, ne bi mogla izpostaviti enega imena, no? Mogoče premalo poznam. Lejte, raj kakšnega mlažega se malo bolj zanima za vso situacijo, mene samo narava všeč, pa naravo spremljam. Vem, da so kaj nekaj dosega, zdaj imen ne poznam, no? Ampak a so za tenica, kaj je bilo, no, se ne vem točno. Ampak enega od športnikov, no, te so zmer dobrodošli. Župana občine Medvode. Smole, definitivno. Pa, moj dragi, se mi zdi kar super fest fund. En tudi rekel ona, ampak lej ne. Naša kamera je v letu 2015 trikrat zabeležila prerez slavnostnega traku. Prvič konec septembra, ko je bilo slovesno odprtje obnovljene pošte Medvode, projekta vrednega 630 tisoč evrov. Zakaj obnova, dotrajana stavba in načrtovana reorganizacija in centralizacija potrebuje več prostora? Ključno je to, da se za stranke ne bo spremenilo nič, storitve bodo ostale. Kvečemu bo lažji dostop, širši izbor, bom rekel, artiklov, prodajnih artiklov. Sicer pa pošta nadaljuje to smer v smeri IT in logističnih storitev, ob tem pa ne zanemarja tradicionalno poštno storitve, tako da, kaj bi rekel, kaj posebnega se tu za stranke ne bo spremilo, kvečemu bo storitev prijaznejša, prostori bodo večji in seveda dostopnejši. Drugi smo prerez traku zabeležili konec meseca oktobra, ob odprtju 8 milijonov evrov vrednega hipermarketa Špar. Prvega dela sicer 10-milijonskega projekta, ki končne ponudbe kljub obljubi investitorja Jureta Pavšarja še nima. Občina pa že sicer večje vloge kot to, da je bdela nad tem, ali se investitor tako v primeru pošte kot v primeru Špara drži dogovorjenega, ni imela. Kakšna je tista dodana vrednost še enega trgovca v občini Medvode? Jaz mislim, da je največja dodana vrednost tega celega projekta to, da imamo območje starega kolorja urejen. Torej, da, od gostilne Bencak do domačije Bojta nekako lahko rečemo, govorimo o eni zaključeni enoti, neke poslovno-trgovskega objekta. Kot sem že rekel v svojem nagovoru, časi se spreminjajo. Bili so časi, ko je bila zelo močna industrija v Medvodah, ta industrija, ti paradni konji so nekako propadli, na tem mestu se rojeva nekaj novega. Jaz ne vidim samo slabo v trgovskih centrih,
vidim možnost izbire, predvsem pa vidim 30 novih delovnih mest, 28 do 30 novih delovnih mest, kjer so zaposleni pretežno Medvoščani. Tudi to je ena dodana vrednost. Odločilno vlogo pa je občina imela le pri tretjem prerezu slavnostnega traku, ki ga je naša kamera zabeležila konec leta, tik pred božično-novoletnimi počitnicami, ko je bila tudi uradno in slovesno v praksi pa že prej, namenu predana nova jedilnica osnovne šole Preska v pritličnem montažnem objektu v vrednosti dobrih 70 tisoč evrov. Torska stiska na naši šoli tudi v jedilnici je precejšna in s pomočjo tega prizidka, v katerem smo danes, ki smo ga danes tudi uradno otvorili, odprli, smo rešili to prostorsko stisko v jedilnici in v tem prostoru pravzaprav kosijo naši najmlajši prvčki. 32 mest imamo in nam je to na začetku novega šolskega leta bilo kar eno tako lepo darilo. En res slavnostni prerez traku pa se šele obeta. Potem, ko so se sredi novembra medvoški župani in štirje župani škofjeloškega konca že drugič v letu protestno zbrali kar na terenu in ministru za infrastrukturo napovedali državno nepokorščino, so se sanacijska dela na dotrajnem mostu pod hotelom Medno vendarle začela. Tema srečanja z ministrom pa ni bila le sanacija nadvoza, saj bo jutranja konica na poti proti glavnemu mestu ostala, le za kakšen kilometer se bo prestavila. Zato je bila napovedana tema pogovora tudi medvoška obvoznica. ZPN predvideva kar, bom rekel, da rečem, razkošne rešitve, zahtevne rešitve, kar nekaj mostov, tudi dolžina je, mislim, da okrog 10 kilometrov, ne. Tako da, kaj od tega se bo izvedlo in kdaj, o tem se moramo pa res dobro pogovoriti. V strategiji so predvidene določene usmeritve, tako da z operativnim programom moramo pa potem določiti tiste rešitve, no, ki bodo, bom rekel, najbolj pereča mesta reševala, pa bodo tudi, bom rekel, finančno vzdržna in izvedljiva. Zabeležili smo tudi nekaj okroglih obletnic. Gasilsko društvo Sora je leta 2015 zabeležilo 110 let delovanja, zbirski gasilci 60, Gasilska zveza Medvode pa prvih po ocenah vseh uspešnih 20 let. Trend intervencij naših se pelje predvsem v nesreče, naravne nesreče, kakor so poplave, žledolom smo imeli težek, tako da bom rekel, iz poplavam se skoraj vsako leto že ubadamo enkrat, dvakrat, lahko tudi trikrat. Tle noter bo verjeten kar glavnina našega dela. Ne izuzemamo tukaj požarov, kar je tudi naša osnovna dejavnost in vse druge zadeve, kar pritičijo gasilskemu delu, tako da jaz mislim, da dela nam ne bo zmanjkal, če bodo še gasilci za nam tako srčni, kakor so bili pred nam, pa kakor smo zdaj, se mi zdi, da se bo zgodba kar uspešno nadaljevala naprej. Osnovna šola Pirniča je konec leta proslavila 40 let nove učilne zidane, v osnovni šoli Simona Jenka Smlenik pa so slovesnostjo, razstavo in zbornikom z naslovom Šola je sama na sebi dobra reč, počastili 200 let šolstva v kraju in se spomnili nekaterih pomembnih učencev. Predvsem je bil to seveda Simon Jenko, so pa tudi še ostali znani. Tukaj je razstava, slika, vidite, doktori znanosti, veleposlanice, razno razni vrhunski športniki. Ta kraj, bi rekel, premore veliko šolanih ljudi, uspešnih ljudi, uspešnih športnikov. Zdi se mi, da je to nad slovenskim povprečjem. In ko smo že pri Smledniku, z namenom, da počastijo 500-letnico velikega kmečkega upora, so se odločili, da na glavnem križišču Valburga Smlednik postavijo leseno skulpturo v čast kmečkim uporom na smledniškem gospodstvu in izdajo zbornik Le vstani, dobiš vse, kar ti gre. Prav v smledniškem gospodstvu so namreč zabeležili največ kmečkih uporov na slovenskem. Od velikega slovenskega punta leta 1515 do odprave tlačanstva vsaj 14. In še ena ne tako okrogla, pa vendarle odločilna. Slovesnostjo na Svetem Jakobu smo tako kot vsako leto doslej obeležili 25 let od referenduma, na katerem smo se v veliki večini odločili za samostojno Slovenijo. Obletnico je pospremil tudi zbornik 25 let ljubezni do domovine. Tisti vaš najboljši spomin, najlepši spomin na praznovanje tukaj, če se da sploh izbrati?
Ja, lahko se izbere, to je sigurno nulto. Ko smo čekali rezultate plebiscita tukaj, ko smo nekaj neznanega pričakovali. Zdaj je v bistvu vse predvidljivo. Ne? Žal smo včasih razočarani na tem, ker predvidevamo, ampak takrat je bila res skok v negotovost. In medvoške osebnosti leta. Leta 2015 ponovno nismo dobili novega častnega občana, imamo pa dva dobitnika medalj. Za požrtovalno dejanje reševanja človeškega življenja jo je prejel Aleš Zupanc in za svoje požrtovalno delo predvsem ob žledolomu Gasilska zveza Medvode. Podelili so tudi 4 plakete za dolgoletno delo planinskemu društvu Medvode, med drugim tudi za urejene planinske poti po žledolomu, turističnemu društvu Dragočajna Moše, med drugim tudi za najbolj odmeven dogodek Slovenski dan v Dragočajni in dvema posameznikoma. Slikovnemu kronistu prostora in časa, fotografu Borisu Primožiču in Francu Koscu za ohranjanje kulturne dediščine. Obrtno-podjetniška zbornica Slovenije je konec novembra že 13. zapored razglasila obrtnika leta. Med 6 nominiranci z cele Slovenije je bila tudi 34-letna Mateja Vodičar iz podjetja Prima Filtri Sore. Po 10 letih dela v družinskem podjetju ji je pripadel naziv obrtniški vzor. V bistvu meni pomeni to, da smo na neka potrditev, da smo na pravi poti, da moramo iti s takim tempom naprej, da smo opaženi. Pa meni osebno tudi kot neko motivacijo, meni kot vodi, da delam dobro, ker ponovat se pač je treba motivirati in hvaliti, spodbujati zaposlene, tako da dobimo tudi mogoče mi na nek feedback iz strani nekoga drugega. Resnično bogatstvo države niso njene materialne dobrine, temveč njeni požrtovalni in duhovno široki ljudje, so bile besede predsednika državnega sveta Mitje Barvarja na podelitvi letošnjih plaket Državnega sveta Republike Slovenije najzaslužnejšim prostovoljkam in prostovoljcem. Med njimi je bil Iztok Pipan, ki se s prostovoljstvom, predvsem na področju turizma, ukvarja že več kot 35 let. Vsa ta leta je isto, ki izkazoval, bom rekla, dobrovoljno delo do Turistične zveze Slovenije, nam je strokovno pomagal, njegove vrednote, da pač znanje, ki ga ima, deli tudi naprej, da pomaga mladim, da osvojijo tudi pač področje, katerega je on v bistvu postavljal. In so ti so bili razlogi, da smo se pač odločili, da smo Iztoka tudi predlagali za najprostovoljca sicer leta 2015, ampak to prostovoljsko delo seveda temelji na dolgotrajnem njegovem delu, tako v Zbiljah kot tudi na Turistični zvezi Slovenije. In če zaključimo prispevek v športnem slogu, že četrtič zapored sta športnika leta postala smučarka tekačica Leja Einfalt in kanuist na divjih vodah Blaž Cof. Toliko o minulem letu tokrat, drugič pa morda še kakšna druga statistika. Sledi pa povabilo posebej tistim, ki bi morda odgovorili, da je bil najpomembnejši dogodek lanskega leta podpis pobratitvene listine s francoskim krejem. Odbor za mednarodno sodelovanje občine Medvode bo predvidoma od 22. do 26. junija v Medvodah organiziral mednarodno srečanje predstavnikov prijateljskih mest, na katerem bo v ospredju predstavitev Francije in mesta Kre. V ta namen odbor poziva občane in občanke, ki imajo možnost in željo, naj se prijavijo za gostitelja v okviru mednarodnih izmenjav. Torej, prijavite se lahko v bazo potencialnih gostiteljev občine Medvode, če imate na voljo sobo, ki bi jo za nekaj dni odstopili gostov iz tujine, če si želite obenem širiti obzorje, spoznavati tuje dežele, običaje, kulturo in obenem utrjevati svoje znanje tujega jezika, če ste poslovno aktivno sodelovali s tujino in obvladate katerega od tujih jezikov, če ste pripravljeni gostu ponuditi nočitev in zajtrk in če želite tudi sodelovati pri programu izmenjave s svojim znanjem in strokovnostjo, kar pa seveda ni pogoj. V zameno boste, če seveda to želite, udeleženec na morebitnem povratnem obisku prijateljskega mesta. In kako se prijavite v bazo potencialnih gostiteljev? Sporočite svoje ime in priimek, kontaktno e-pošto ali telefonsko številko in posredujete osnovne podatke o tem, koliko ležišč nudite, v katerih od tujih jezikov aktivno ali pasivno se sporozumevate, ter svoje področje delovanja.
Lokalni odbor SMC Medvode v sodelovanju z njihovo svetniško skupino bo vsak drugi torek v mesecu na voljo občanom, njihovim pritožbam, pobudam in vprašanjem. Ob tej priložnosti so minulo sredo v sejno sobo občine povabili svojega poslanca v državnem zboru Kamala Izidorja Šejkarja, ki je odgovarjal na vprašanja udeležencev. Pogovor je tekel predvsem o izzivih, s katerimi se sooča naša občina in kako do boljšega sodelovanja med državo in lokalno samoupravo. Lokalni odbor stranke Modernega centra Medvode je organiziral srečanje z občani v sejni sobi občine. Srečanja se je udeležil tudi poslanec stranke Kamal Izidor Šaker, ki je odgovarjal na vsa vprašanja udeležencev. Gre za dogodek, ki je namenjen povezovanju znotraj občine, kot tudi povezovanju med državnimi organi in organi lokalne samouprave. Za to srečanje smo se odločili predvsem zato, ker smo rekli, da bi radi naredili nekaj več, da tudi na ta način pravzaprav pokažemo to pripravljenost biti tudi nekak vezni člen med državno in pa lokalno ravnijo in to, kar sva se tudi z županom Necem že večkrat pogovarjala. Mi smo tukaj prišli, zato da bomo nekaj dobrega naredili za sokrajane in tega človek ne mora delati iz pisarne ali pa svoje hiše. Treba je iti na tržnico med ljudi in zato odpiramo tudi svoja vrata, zato smo organizirali to srečanje, da bomo na nek način v pomoč, pa da bomo tudi kdaj mogoče kakšno negativno stvar obložili, ker dejansko, kadar ljudje nimajo informacij ali pa kadar česa ne vedo, potem ponavadi si razložijo to na negativno. Mislim pa, da lahko mi s svojim znanjem pa s pripravljenostjo pa s pozitivnostjo naredimo en tak premik, pa ljudem pomagamo, zato da bomo vsi skupaj bolje živeli. Čeprav stranka Modernega centra nima nobenega župana, se z lokalnimi skupnostmi povezujejo s pomočjo lokalnih odborov, teh imajo 60 in pa seveda preko občinskih svetnikov. Ker je po njihovem mnenju lokalna samouprava pomemben del slovenskega političnega parketa, si zato raven politike čas vzamejo tudi poslanci. Kot poslanec se poskušam udeleževati čim več lokalnih dogodkov, na katere sem seveda povabljen, drugače pa seveda stranka zagotavlja nemoteno delovanje lokalnih odborov in jim nudi tehnično podporo in seveda tudi skrbi za nemoteno delovanje. Kamal Izidor Šaker velja za aktivnega poslanca. To smo slišali že v uvodni predstavitvi, ko je nakratko opisal svoje leto in pol dolg staž poslanca v državnem zboru. Deluje kot član številnih odborov, predseduje pa odboru za evropske zadeve. Srečanja sta se udeležila tudi župan Nejc Smole in podžupanja Darinka Verovšek, ki sta postavila nekaj zanimivih vprašanj okrog infrastrukturne politike ter nove finančne perspektive o črpanju evropskih sredstev. Slednje je še posebej pomembno, saj po novem ne bo več veliko sredstev namenjenih sanaciji javne infrastrukture. Če se osredotočim na infrastrukturo in na evropska sredstva, moram z žalostjo povedati, da v tej finančni perspektivi žal ne bo veliko sredstev namenjenih za infrastrukturo, tako da bojo mogle lokalne skupnosti same poskrbeti za svojo infrastrukturo oziroma za ceste. Seveda pa se lahko tudi v okviru regijskega povezovanja obrnejo tako na poslance, kot tudi na resorno ministrstvo za infrastrukturo, s katerimi se bojo seveda tudi lahko pogovorili in pač našli kakšno kvalitetno in konkretno rešitev. Sredstva bodo namenjena predvsem okolju. Smiselno je iskanje partnerstev v tujini, zato je občina Medvode že vzpostavila stike s Hrvaško. Sicer je župan pohvalil delovanje stranke, še posebej na lokalni ravni, saj skrbijo za dvig ravni komunikacije med ostalimi člani občinskega sveta. Pohvalil je tudi sodelovanje in komunikacijo z infrastrukturnim ministrom Petrom Gašpršičem, ki je pospešil začetek sanacije dotrajanega mostu pod motelom Medno. Namen srečanja je bilo tudi povabilo občanom Medvod, da se jim vsak drugi torek v mesecu med 17. in 18.30 uro pridružijo v sejni dvorani občine Medvode, kjer jim bodo člani lokalnega odbora na voljo za vsa vprašanja, predloge, pohvale in kritike. Ne gre zdaj za to, da bomo imeli mi zdaj vse tiste odgovore, ki jih bodo sicer iskali na občini. Bomo pa verjetno znali usmeriti ali pa bomo samo rekli, se bomo pozanimali, na marsikakšno vprašanje bomo pa verjetno znali tudi odgovoriti. Ne vemo še, s kakšnimi pobudami bodo lahko prišli, ampak gre za nekako morda, ko se človek ne znajde, morda bo šlo tudi za vprašanja, ki pravzaprav niti niso povezana z občino, pa jih bomo lahko iz svojih življenjskih ali pa osebnih izkušenj, pravzaprav poslovnih usmeril, te informacije boste našli tam, mi poznamo tam nekega človeka, ki bo te stvari vedel, pravzaprav nek tak servis, ki bo lahko
povezan z informacijami, ki jih sicer ljudje iščejo pri prijateljih ali pa pri ljudeh, ki jih morda morajo za to plačati. Mi jih bomo pa znali usmeriti, ker imamo vsi kar nekaj življenjskih in poslovnih izkušenj, če bo potrebno, bomo pa seveda sodelovali tudi z občino in kot sem že rekla, pokanalizirali morda kdaj kakšno slabo voljo, z našo dobro voljo pa s pripravljenost, da smo tukaj vsi skupaj zato, da nekaj dobrega naredimo. To potezo je pohvalil tudi Šaker. Meni se zdi to skoraj da nujno in seveda tudi potrebno, ker namreč glede na to, da v lokalni skupnosti ni neke podpore ali pa bom rekel stika z stranko, se mi zdi to skoraj da nujno potrebno, da pridejo tudi občani v stik z člani našega lokalnega odbora, kjer si lahko pridobijo tudi informacije z najrazličnejših področij, tako z nacionalnega kot tudi z lokalnega ali pa tudi evropskega, če želite. Afera uporabe neregistriranih zdravil za zatiranje čebeljega zajedavca varoe je pustila pečat predvsem na zaupanju potrošnikov v slovenski med. Pojavil se je dvom, ali morda med vsebuje strupene snovi, ali je varen za uporabo, pa tudi vprašanje, kakšni kontroli je podvržen. Odgovore smo poiskali pri predsedniku Čebelarskega društva Medvode in priznanem čebelarju. Konec preteklega leta je zaznamovala afera, ko je podjetje iz Vrhnike prodajalo neregistrirana zdravila za zatiranje varoje. V preiskanih vzorcih medu so našli ostanke strupenih snovi, ki pa so po zagotovilu Uprave Republike Slovenije za varno hrano še v mejah dovoljenih vrednosti. Kako pa je afera vplivala na vašo prodajo medu? Se je zmanjšala? Ja, absolutno. Močno se je zmanjšala. Ali zaupate, da je slovenski med varen? Ja, jaz še vedno mislim, da je. Urad za varno hrano je to potrdil, upam, da bojo še kakšne raziskave naredili, ampak jaz zaupam slovenskemu medu. Ali po aferi kupujete kaj manj medu? Ne, jaz sem ga že prej, večinoma ga dobim od cvaka, veliko ga pojemo in ga imam na zalogi, še kar nekaj litrov. Varen, zelo varen. Jaz zaupam ga, vedno tle kupujem, pa tudi ostalih medarjev in nimam nobenih problemov. Ali po aferi kupujete kaj manj medu? Ne, nič, še več. Katerega imate pa najraje? Najraje imam hojevega, gosnega ali pa smrekovega. Men cvetličenega ne vem, ali ima tega, mislim, da je bolj škropljeno mogoče, ampak te se mi zdi, bor, ki je bolj iz višin, da je bolj naraven. Ali je po vašem mnenju slovenski med varen? Zame je varen. Ali ga sedaj kupujete kaj manj? Kupujem ga tako kot običajno, mogoče celo več, zdaj ko je zima. Kater med pa imate najraje? Najraje imam kostanjev, zato ga ni več. Varoja je bolezen čebel, ki jo evropski čebelarji 30 let nazaj praktično niso poznali. Destruktor je mali zajedavc, ušica na čebeli. Prišla je okrog leta 80 iz Indije, na indijski čebeli je ta predatorski odnos že na milijone let, njihova čebela se je navadila na obrambo pred varojo. Evropske čebele, Apis melliferica, ali je to kranjska karnika, ali je to ligustika, ali nigra in tako naprej, pa te specifike nimajo. Čebelar mora zmanjševati populacijo zajedavca, drugače je vsa čebelja družina obsojena na propad. Kako pa pri vas zdravite varojo? Varojo je treba zdraviti. Zdravimo jo na sonaravni način, predvsem oksalna kislina čez zimo in mravlinčna kislina poleti, tudi z zabi tehničnimi ukrepi. Zahteva to velik truda. Je tudi stresno za družino, ker gre za posege, ki niso nežni za družino, vendar je to potreben narest, da čebele ohranimo. Organske kisline in eterična olja smejo uporabljati tudi ekološki čebelarji, kjer pa so pravila za čebelarjenje še strožja. Kako varen je med, ki ga pridelajo člani Čebelarskega društva Medvode?
Jaz sem prepričan, da kar je članov, naših članov Čebelarskega društva Medvode je popolnoma varan. Kajti mi smo že pred leti s pomočjo občine, moram pohvaliti o temu primeru občino, smo nabavili hlapilnike za mravnično kislino, potem smo za oksalno kislino tudi. Dokazilo, da je med varen, je prav gotovo laboratorijska analiza. Ali ste vaš med tudi laboratorijsko analizirali in s tem dokazali neoporečnost? Ne, nismo. Zaupamo svojemu delu, zaupamo sonaravnim sredstvom. Vemo, da naše čebele samo mi zdravimo, torej v sistemu varne hrane na Čebelarski zvezi, sistem HASAP je produktna odgovornost in v okviru tega smo odgovorni do čebel in do pridelkov. Poleg tega je sogovornik tudi poudaril, da gre za spoštovanje tradicije, ker letos čebelarstvo Bukovšek praznuje 85-letnico svojega delovanja in si ob tem jubileju prav gotovo ne bi privoščili uporabe spornih preparatov. O varnosti medu smo povprašali tudi čebelarja Iztoka Šlebirja iz Mož. Jaz lahko rečem, da je naš med zelo varen, ker jaz sem čebelarstvo podedoval po mojem tastu. On se s tem ukvarja približno 25 do 30 let in uporablja res izključno samo mravljično in oksalno kislino. Ali ste dali vaš med tudi laboratorijsko analizirati? Moj namen je bil, da dam moj med zaradi strank v analizo, ampak ker sem jaz to popravšal na Čebelarsko zvezo, sem mi dal odgovor, da ne bi stala analiza medu 600 evrov. In glede na to, da sem jaz majhen čebelar, si tih stroškov nikako ne morem provošati. Čebelari se zavedajo, da je afera večplastna, kjer nosi svojo odgovornost tudi veterinarska služba, ki nadzoruje čebelarje, pa tudi predpisuje dovoljena zdravila, ki so pri nas dražja kot v nekaterih sosednjih državah Evropske unije. Ali kontrolirate sestavo medu tudi z laboratorijsko analizo? Ne, to pa mi ne kontroliramo, niti nimamo teh pripomočkov, niti nimamo sredstev za to. Naša naloga je, da mi izobražujemo čebelarje. Do leta 2015 smo imeli vsako leto štiri predavanja, štiri teme, vse v smeri zdravljenja čebeljih družin proti varoji in pa vzreja čebeljih družin. Ne. Kako pa je s kontrolo? Ali lahko inšpektor pride kadarkoli ali imate tudi periodično odrejen nadzor? Inšpektor lahko pride kadarkoli, pride pa skoraj vsako leto. Inšpektorca, veterinarska inšpektorca, pravzaprav veterinarka, in pregleda čebelje družine članov in tudi nečlanov. Ne. Tako da ta nadzor obstaja, je. Ne. Čebelari si želijo predvsem učinkovito sodelovanje z veterinarskimi službami. S trenutno situacijo nismo zadovoljni. Mi si želimo dobrega sogovornika na področju zdravja čebel, ki bo imel voljo, interes, da skupaj iščemo, najdemo načine za uspešno uničevanje zajedavcev, predvsem varoze, ki bo do čebel in do medu prijazno. Alternativa množični proizvodnji medu je prav gotovo ekološko čebelarjenje, ki je v osnovi prijazno naravi in ne dovoljuje uporabe kemičnih preparatov, ki puščajo strupene ostanke v satju in v medu. Ali je kdo od članov tudi ekološki čebelar? Ja, veste, ekološko čebelarjenje, to je pa zelo zahtevna zadeva. Je poseben postopek, kako prideš do tega. Je pa zdaj trenutno imamo enega, ki se približuje ekološkem čebelarju, ni še, ne, ker so tudi pri ekološkem čebelarjenju kontrole zelo ostre.
Po besedah predsednika Čebelarskega društva Medvode bo na sobotnem občnem zboru govor tudi o ustanovitvi ekološke čebelarske sekcije, če bo seveda izmed 66 članov društva dovolj zainteresiranih. Poleg tega je v pripravi tudi nov pravilnik, da se bodo na občinske kmetijske razpise lahko prijavljali tudi čebelarji. Predsednik je pohvalil občino Medvode, ki je čebelarje do sedaj podpirala pri njihovih aktivnostih in v lanskem letu pristopila tudi k projektu za saditve medovitih rastlin v parkih in na javnih površinah. Ko smo že bili na medvoški tržnici, pa se seveda nismo mogli izogniti vprašanju davčnih blagajn. Pri kateri stojnici na tržnici torej moramo dobiti račun in pri kateri ne? O tem smo se najprej pozanimali pri čebelarju Mihu Bukovšku. Kmetje, ki imamo osnovno kmetijsko dejavnost, ne glede na tip kmetije, ne rabimo davčnih blagajn, ker so naše obveznosti do države že pošlihtane prek katastrskega dohodka. Tudi čebelari redno pošiljamo na kmetijsko ministrstvo, na službo za identifikacijo in registracijo stanje na števila naših družin, kar se vnaša potem na davčno v katastrski dohodek. Tako da imamo po tej strani pokrito. Če bi pa imel dopolnilno dejavnost, kot so darilni program in podobne stvari, potem bi pa mogel tako kot kmetje, ki imajo dopolnilno dejavnost, imeti registracijo, to blagajno, davčno blagajno. Podobno razlago smo dobili tudi pri ponudniku Štefanu Čebašku. Ja, po uredbi vlade Republike Slovenije potrebujemo davčno blagajno, ker to predstavlja predelan izdelek, osnovni izdelki na kmetiji so žita, krompiri in tako naprej in zelenjava. Ker pa žita zmeljamo na domačem mlinu, je pa to že izdelek dopolnilne dejavnosti, za katerega moramo izdajati račune in rabimo blagajno. Nova uredba pa povzroča zavezancem kar nekaj preglavic, slabe volje in skrbi. No, uredba nam zadnje čase povzroča kar nekaj preglavic, toliko kot se ukvarjamo s tem, kako to rešiti na najboljši možen način, nam vzame res veliko časa, več kot ukvarjanje s tem, recimo, kako bi izboljšali naše izdelke. Menim, da je blagajna vsaj za kmetije popolnoma nepotrebna in moteča, ker po vzgledu sosednje Republike Avstrije, ki je ena najbolj urejenih držav na tem področju na svetu, bi lahko uvedli pavšal, recimo do zneska 30-35 tisoč evrov in bi bilo veliko stvari rešenih, nepotrebnih skrbi, nepotrebnih zaposlitev. V bistvu se to že zganja, že tako imenovani manjši teror nad kmetijami. Tudi pri delovanju društev, ki so po svojem delovanju neprofitna, se pojavljajo podobne dileme. Društva morajo imeti davčno blagajno le v primeru, ko poslujejo z gotovino, pri čemer je plačana članarina izuzeta, ali pa se ukvarjajo s pridobitno dejavnostjo. Naprimer v kulturnih društvih v to pridobljeno dejavnost sodijo plačila vstopnic za predstave. Seveda, če ne gre zgolj za prostovoljne prispevke. Na ta način so v društvu pokojencev Medvode rešili problematiko plačila avtobusnega prevoza za izlete članov. Medtem, ko se turistično društvo Zbilje, obveznosti uvedbe davčne blagajne ni moglo izogniti. Že lani spomladi nam je inšpektorica predlagala, da gremo v uvedbo blagajne, tako da smo lanskem letu kupili blagajno že prilagojeno za poslovanje z davčno upravo. V letošnjem letu smo pač nabavili še certifikat in seveda sedaj tudi računalniški program toliko posodobili, da omogoča poslovanje z davčnimi računi. Nakup davčne blagajne pa za zavezance predstavlja kar precejšen strošek. Kakšen strošek pa predstavlja uvedba davčne blagajne? Ja, različno, odvisno za kakšen način se odločiš, se na davčna blagajna, ki ustreza predpisom in ki omogoča tudi dobro delo, velja okrog 400 do 500 evrov.
So tudi nekatere cenejše variante, vsaj na prvi pogled, ki pa so na daljši rok dražje, saj gre za neke najeme, gre tudi za nezanesljive sisteme, tako da na tem področju bo preteklo še nekaj časa, da bojo stvari urejene na svojem mestu. Jaz si težko predstavljam, da bi lahko z tisto najbolj enostavno davčno blagajno za 300 evrov sploh poslovali, oziroma vidimo, da imajo danes kar precej problemov tisti, ki imajo tiste res osnovne davčne blagajne. V našem primeru je tako, da smo morali blagajno prilagoditi tudi za to, da nam vodi evidenco, kdaj čovn, ki ga oddamo, tudi mora priti nazaj. To za sabo potegne tudi mehen bolj kakovosten program, ker imamo tukaj čolnarno tik ob vodi, kjer je precej vlage. Smo morali paziti tudi na to, da smo kupili opremo, ki je primerna za tako delo, tako da nas je vse skupaj stalo zaenkrat 2000 evrov. Dodaten strošek je po besedah predsednika predstavljala še brezžična internetna povezava čolnarne s turistično pisarno, in če se prišteje še strošek vzdrževanja davčne blagajne, bo predvidoma letni strošek znašal 2500 evrov. Si to ti, mama? To je naslov zadnje zbirke pesmi, ki jo je Jurij Marusik posvetil svoji pokojni mami in jo že skoraj leto dni pospešeno predstavlja, tako v naši občini kot tudi izven nje. Včeraj zvečer tudi v knjižnici Medvode. Na literarnem večeru so se mu pridružili še nekateri drugi kulturniki. Jurij Marusik se je na tem literarnem večeru predstavil svojo že sedmo pesniško zbirko, poimenovano Si to ti, mama, ki jo je posvetil svoji pokojni mami in s to pesniško zbirko postavil njen spomenik. To je zadnja pesniška zbirka, ki je šla, to je sedma po vrsti, naslov ima Si to ti, mama, in je v celoti posvečena moji pokojni mami. Tako nekako idejo malo predstavljam po knjižnicah in takšnih kulturnih kotičkih, ker pač poezija mora med bravce. Celoten dogodek je potekal v obliki pogovora s pesnico, pisateljico in predavateljico inkluzivne pedagogike Aksinjo Kermauner, ki je ta pogovor vodila. Med tem pogovorom pa je Marusik tudi prebral nekaj del iz svoje pesniške zbirke, prebrana pa so bila tudi dela Alena Štojsa Goljarja, ki se je tu predstavil s svojim prvencem pesniških zbirk. Sodelovala pa sta še Sten Vilar in ženska pevska skupina pod vodstvom Eme Gortnar. Ja, ta dogodek je bil večplasten, to mi je všeč pri Jurijevih dogodkih, zato ker nismo brali samo poezije, smo tudi slišali petje Stena Vilarja, celo mene je povabil, da nekaj povem, sodelovanje tudi pevskega zbora, tako da za sokor nekaj bilo. Dogodek je bil organiziran s pomočjo knjižnice Medvode, v čigar prostorih se je to tudi odvijalo. Dogodka se je sicer odeležilo majhno število ljudi, a je bilo to za pričakovati, glede na to, da poezija dan danes ljudi ne privablja v tolikšnem številu, kakor pred nekaj leti. Mislim, da je to zelo en tak prijeten dogodek. Večkrat pridem v Medvoško knjižnico, tako enkrat na leto, enkrat približen nadimo en tak literaren večer. In tudi danes mi zdi, da je bilo kar prijetno prebrali nekaj pesmic, sicer obiskovalcev ni veliko, ker za poezijo jih ponavadi ne poezija jih ne privablja, ampak sploh je ena taka situacija, bi rekel, splošna, da ljudje nekako bolj ostajajo doma, oziroma so zelo zaposleni, ali pa jih priklene televizija. Ne? Čeprav se mi zdi, da je en tak večer zelo prijeten. Kdo je najboljši? Je naslov nove lutkovne predstave, ki jo je na oder kulturnega doma v Smledniku postavila najmlajša skupina ustvarjalcev Kuda Smlednik. Pod vodstvom mentorice Brede Rovšek so otroci predstavo zaigrali prvič že decembra. Z nedeljsko ponovitvijo pa so ponovno napolnili dvorano v Smledniku. Predstava z naslovom Kdo je najboljši je prirejena po kratki basni o sovici Mari, ki je živela pri ljudeh in tam privzela njihove navade. O vseh svojih izkušnjah nato pripoveduje svojim gozdnim prijateljem in skupaj se odločijo, da bodo pripravili kar talent show, prav takšnega, kot ga poznajo ljudje. Vse to poteka seveda v živo pod budnim očesom kamere, podružnice televizije Medvode, TV Gozdni prijatelji. Na začetku pač sova Mara predstavi tekmovalce in tekmovalci potem pač zapojajo vsak svojo pesem v sebi. Ja, govori o tem, kako živali tekmujemo med sabo, kdo je najboljši in potem pač glasujemo, kdo zmaga med seboj.
Potem se pridružijo še ljudje in tudi ljudje pokažejo svoje talente za drugim žanrom. No in kdo na koncu zmaga? Na koncu zmaga osel, ki v bistvu ima nastop dost nezanimiva, ne? Ampak zmaga. Zakaj vsi glasuje za osle? Zaradi tega, ker vsi mislijo, da so najboljši in zato glasujejo za najslabšega, v našem primeru osla, ki zanje ni pomenil nobene nevarnosti. Zgodba nam je bila všeč, sporočilo je dobro, da kdor je najboljši in se ima zelo, zelo, zelo pomembnega in je njegov ego nad vsemi, ne, takrat ni prostora za druge. Ne, to pa nas včasih dela uboge. Včasih moraš biti tudi najslabši, da si lahko tudi kdaj najboljši. Vse lutke, s katerimi otroci nastopajo, so ročno delo njihove mentorice in režiserke Bride Rovšek. Ob delu z otroki uživa, pravi. Pri razvijanju igre na odru pa jim dopušča kar največ ustvarjalne svobode. Tako so tudi zgodbo sestavljali skupaj, na vajah preko improvizacije. Kako zabavno je bilo sestavljati zgodbo? Ponovat je bila že narejena prej, sam drugače smo pa svoje besedila, pa pač kaj bomo govorili, pa scene, zdi pa sam je zmisel. In so uživali pri tem, kar počnejo. Res pa je, da je ta predstava mogoče mal drugačna, neposredna, morda tudi bolj gledljiva, ker se bolj otroci igrajo gledališče, kot pa da ozavestijo igro vlog na odru kot odrasli igralci. S predstavo se je spopadlo 11 mladih lutkarjev, starih od 6 do 11 let. Nekateri med njimi so se celo prvič preizkusili v igranju na odru. Jaz sem Čeda in igram v okolje Ulo. Jaz sem Hana in igram lisico Mico. Jaz sem Mirjam in igram kitaro. Jaz sem Sara in igram Ješka. Jaz sem Jerca in igram Zajca. Žuje, jaz sem Maj pa igram medveda Brunota. Jaz sem Urša in gram osla. Jaz sem Ana in gram žabico. Jaz sem Anca in gram sovo Maro. Moje ime je Čarna in sem napovedovalka. Moje ime je Andrej in igram Jelinka Brankota. Povej mi, zakaj pa ti rada ustvarjaš lutke? Zato, ker mi je všeč in se zabavam z njimi. Daj si pa ti začel? Drugemu razredu. In kaj ti je najbolj všeč pri lutkah? Da nastopamo, da smo po televiziji, pa da se zabavamo, da smo skupaj. Jaz pa rada ustvarjam z lutkami, zaradi tega, ker rada igram na odru. Kaj pa tebi najbolj všeč pri lutkah? Najbolj mi je všeč, da imaš pač prosto pot, kako okay, narest, da se ti ni treba držati točnega scenarija. Kako je pa vama všeč delati z vašo voditeljico Bredo? Meni je zelo všeč, ker je tudi ful dober, te nekaj nauči, pa zelo je dober, ja, glavno. Meni je pa všeč za Breda, zato ker mi velikokrat pomaga pri kakšnih stvarih, a ne, jaz imam poškodbo možganov, Aspergerjev sindrom in pač pri lutkah, a ne, ker jaz težje razumem čustva, mi tudi malo pomaga. Radi igrajo, radi nastopajo, radi se pokažejo, radi se čutijo pomembne in če jim to daš, ne, potem so zadovoljni, ne, in uživajo in lahko tudi ta način, moj način dela nekje vzpodbuja ustvarjalnost, pa vzpodbuja domišljijo, ki je otroška glava prepolna, ne, odrasli si že, potem naredimo neke omejitve in blokade. Mladi lutkari nameravajo svoj izdelek v prihodnje predstaviti tudi medvoškim šolam. Tako kot je neskončna otroška domišljija, pa bo tudi njihova predstava še naprej rasla in se razvijala, tako da bo vsaka izvedba nekaj posebnega. V tem pa se gotovo skriva največji čar, ki ga otrokom lahko da gledališče. Badmintonisti so minulo soboto tekmovali na prvem letošnjem turnirju, ki je potekal na Mirni. Petra Polanc je v konkurenci posameznic do 17 let zmagala in bila druga v mešanih dvojicah. V isti kategoriji je bila tretja Taja Crkovnik, tretji med posamezniki je bil Tej Kolar. V italijanskem Val di Fieme se je končala ena najtežjih smučarsko-tekaških preizkušenj za svetovni pokal. Na Tour de Skiju je Lea Einfalt osvojila končno 34. mesto, prva tri mesta so si razdelile Norvežanke.
Sedmo zmago v sezoni je minulo soboto osvojila članska vrsta košarkarskega kluba Medvode. Na domačem parketu športne dvorane Medvode je gostila ekipo Gorenja Vas in jo premagala z rezultatom 100-71. Znani so tudi skupni rezultati ekipnega prvenstva oziroma šestega pokala Slovenije v prstometu. Najvišje se je uvrstila ekipa ŠD Senica Sora, ki je na četrtem mestu, šesta na lestvici je ekipa ŠD Senica Starine. Najboljši medvoščan posameznik je Andrej Kunstl na četrtem mestu. Medvoški policisti so obravnavali eno prometno nesrečo v Medvodah, ki se je zgodila zaradi nepravilnega premika in vožnje pod vplivom alkohola. Kršitelj je prejel plačilni nalog, za svoje kršitve pa se bo zagovarjal tudi pred sodnikom. V Medvodah so obravnavali kaznivo dejanje goljufije ter napad na informacijski sistem. Na Katarini so obravnavali poškodovanje tuje stvari in tatvino registrskih tablic. V Medvodah pa še tatvino delov osebnega vozila. Nasvidenje.